siamo qua all'ingresso della miniera di Idria, il luogo simbolo di Idria, quel luogo senza il quale probabilmente non esisterebbe neanche Idria come la conosciamo oggi. E con noi è il signor Jože. Salute, buona fortuna, srečno. Smo pred ta glavnim pa pred ta prvim rovom, ki se poznaje dugo ime po Antonu Padovanskem. Rodari so ga pač izbrali za svojega zavetnika in tle so rodari vseh 500 let hodili ki v jamo. Tle je tudi kapela Svete Trojice in tam so opravili molitve, preden so šli dol v globina in tle so se ob molitvi pot tudi vračali. Srečno, korajno, gremo. Rodarski bodi nam pozdravlje, stan rodarski, to je naša slast. Zloju vročem in presomšen luči, gleda svoj domovini čas. Benti, sonce, sem vprašal, kjeri ste? Se spada bilo kaj povijati nazaj? A te smem nekaj vprašati? Ja, daj, bomo videli, če odgovorim ali ne. A bi se metla zmakati, kaj bi se rad usidil? Prosim. Vsako jutro ob štirih ustajati. Kaj se zdaj ta rečiš? Ob štirih ustajati, kaj imaš tu kula noter v repsov še, da prideš dol, da šeliš te. Jo, tam ti daje navoha, za kva ti daje navoha? Da už dol, mnoh dino, pa 8 ur, 10 ur na dan. Ta ožen 300 je nas prorodniku, pa še hnucama, jaz tu pa ne ste prišli za del vprašati. Ampak tale, tukaj biste pa tak avstro-ogrski red. Čisto mora biti kultura, mora biti disciplina, pa sploh da nagovorimo. Kdaj smo pri 22 metrov pod vhodom, tukaj ste šli not v rudnika, ne? Če je to točka nič, smo 22 metrov pod vhodom. Ampak ker je pa hrib tu na vrhu, smo pa v tem trenutku 96 metrov pod površino. Srečno. Jaz sem Silvi, tu vam lahko prvo povim. Jaz sem Silvi, te dva sta more poslove, sem sta bila ta tihe, a ne surte, tako da nosta neč, neč dobo zdravo. Temu se reče Heruš, a ne? Ta Heruš smo pa to videli kuha, zato da smo si hrla spirali. Recept je pa pelenov čaj, voda in pa špirit. Zdaj, če češ ma bel močno, je malo več špirita, če ne pa malo več čaja, a ne? Jaz jim raj ma bel močno, zato je pa malo več špirita. Naše dokončano in pred nami polno svetlih rud nam zameda za to bode dana vremec na prevenčal bo naš trud. Ok, bo pa srečno. Ja, pa srečno, bo pa en certe še naprej. Čipk so dekleta sedela, so klikli zapeli, se pesem je vnela. Vesela prišla je iz srca, idrijske hribe noč je obila. Ko zbrana dekleta so klikljat začela, papirce na bule so z buckami spila. Prava je ta, ki klikljati zna. V Idriji imamo tudi čipkarsko šolo, kjer se učimo klekljati idrijsko čipko. Čipkarska šola v Idriji je bila ustanovljena leta 1876 in je najstarejša čipkarska šola na svetu, ki od ustanovitve dalje deluje neprekinjeno. Klekljati učimo otroke in mlade, pa tudi odrasle. Letos smo učili 440 otrok in mladih in preko 150 odraslih.
Odrasli se hodijo k nam učit klekljanja dobesedno iz celega sveta. Lična, indična, je gospodična, kadar krasijo idrijska čipka. V tej hiši po domače reklo prkosu so kar tri generacije kosovih posedovale, ne, to hišo in zadnja stanovalka je tukaj živela do leta 1984. Po tistem je pa bilo zmenjeno, da je hišo kupila takratna kulturna skupnost, ne, pozneje prevzela občino in dala muzeju upravljanje. Stajala je umetnina, klikerska pesem in špice belina. Rad jo ima, dor nosem kaj da. Idrijo luna je obsijala in čipko dekleta rudarska soldana. So hribi žarili in pesem je vrila, mestu srebra, ki vsega pozna. Idrijska kamšt je bila seveda primarna črpalka, črpalka za vodo. Zgrajena je bila za potrebe Jožefa Gojaška. Reka Belca, ki se nahaja v tisti smeri, je bila že leta 1604 zajezena. In potem so speljali dejansko tisto vodo po enem takem kanalu, ki se tukaj reče kanal Rake. Potem je ta voda pač pada na kolo in čisto podobno kot recimo kakšen milenski kamen, se je zadeva začela vrteti. In ta odpadna voda je bila potem speljana enostavno tukaj v reko Idrico. No.
izbi, luce gorila pred bulami. Čipk so deklita sedila, so klikli zapili, se pesem je unila, vesela prišla.